Slišal, videl, zmagal. Teh treh besed ne more reči Karl Erjavec. Lahko pa reče, da je prišel pomagat, da je videl situacijo in da gre zdaj zmage iskat nekam drgam. Gospod Erjavec namreč enkrat za vselej zapušča stranko Desus. Potem, ko je to storil že lani, se za trenutek vrnil, ker jo je preveč pogrešil, nato pa dokončno pretrgal vse vezi. On je živ dokaz, da noben razhod iz dolgotrajne zveze ni enostaven in da kot zakleto drži znan slovenski rek: bivša je z razlogom bivša. In kakšen je Erjavčev tokraten razlog za slovo? Na kongresu lansko leto sem rekel, da bom član Desusa, pač dokler bom živel. Vendar v tem času se je toliko stvari spremenilo, da po 15 letih, ko sem vodil to stranko Desus, ugotavljam, da to danes ni več ista stranka. Pismo se cajti res spreminjajo. Včasih so bili v stranki upokojenci, ki so se znali normalno, mirno pogovarjati. Zdaj pa to je ena 60-letna mladina, ki bi rada se stankovala po policijski uri. Erjavec deluje kot tisti tip, ki ga vržejo iz študentskega doma, pa se pa po enem letu dni vrne, pa ugotovi, da to niso več isti ljudje in da on ni več najbolj kul tip v celem štuku. Posebne poslovilne besede pa je gospod Erjavec namenil svojim 5 poslancem. S takšno razklanostjo, zlasti v poslanski skupini, ker vidimo, da imajo občutek, da nimajo nobene veze s stranko, imajo občutek, da so poslani od Boga. Kar ironično, ker poslanci Desusa niso bili poslani od Boga, ampak so bili izvoljeni strani ljudstva. On pa po drugi strani ni bil. Tako da se vprašaš, kdo misli, da je bil poslan od Boga? Zdaj pa zgolj kot navaden smrtnik vsak dan odhaja v službo podjetje Iskratel, medtem ko mora stranka Desus poiskati novega predsednika. Šušlja se, da utegne to postati kar kmetijski minister Jože Podgoršek. Ker poteza, da Erjavca na čelu Desusa zamenja kmetijski minister, se še nikoli ni izkazala za napačno, ne da ne. Mislim, kolikor se jaz spomnim, sej ne vem. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.